Spoštovani novinarji, spoštovani uredniki, spoštovani ostali gostje, želim vam lep dober dan in se vam zahvaljujem za udeležbo današnje novinarske konference občine Dolina vas - Poljane. Moje ime je Mateja Saksida, sem sodelavka agencije Dialog in bom tudi vodila današnjo novinarsko konferenco. Naša današnja sogovornika sta gospod Janez Milan Čadež, župan občine Dolina vas - Poljane, in gospod Robert Čerčnik, direktor podjetja IPI, izvajalski in projektantski inženiring d.o.o. Glavni namen današnje novinarske konference je podpis pogodbe z izbranim izvajalcem za projektiranje in gradnjo kar treh projektov. In sicer projekt občine Dolina vas - Poljane, izgradnja primarnega kanalizacijskega sistema Libija Gorenja vas s štirimi pripadajočimi črpališči komunalnih odpadnih voda. Projekt je del skupine projektov odvajanja in čiščenja odpadnih voda v porečju Sore in sodi v okvir celovitega regionalnega okoljskega projekta ureditev porečja Sore, v katerega so se partnersko povezale vse štiri občine na Škofjeloškem. Torej občina Škofja Loka, občina Gorenja vas - Poljane, občina Žvezdniki in občina Žiri. Sestavni del pogodbe je tudi projekt izgradnje sekundarne kanalizacije Libija Gorenja vas, ki se financira iz lastnih proračunskih sredstev občine Gorenja vas - Poljane. Tretji projekt, ki pa tudi sestavni del pogodbe, je pa projekt oskrba s pitno vodo v porečju Sore, ki je skupni projekt občine Škofja Loka in občine Gorenja vas - Poljane. Predvsem zaradi skupnih vodnih virov in skupne infrastrukture. Ta projekt predvideva posodobitev, tehnično in hidravlično izboljšavo vodovodnega sistema in podsistemov, ki oskrbujejo občine Škofja Loka in Gorenja vas - Poljane. Zdaj predajam besedo županu občine Gorenja vas - Poljane, gospodu Janezu Milanu Čadežu, da nam malo bolj podrobno postavi te projekte občine, za katere se bo tudi danes podpisala pogodba. Izvolite. Hvala lepa. Lep pozdrav tudi v mojem imenu, spoštovani novinarke in novinarji, spoštovani občinski svetniki, predsednik krajevne skupnosti, kolega škofjeloški župan in pa seveda predstavniki izbranih izvajalcev. Tukaj je današnji dan izbran simbolično ali z namenom, si v tem mogel sami zamisliti, pa razmisliti glede na to, da je dan Svet Miklavž, pa recimo, da na tega dobrega moža v decembru tudi na občini Gorenja vas - Poljane veliko računamo. Kar se tiče projekta urejanja porečja Sore, no, moramo iti nekaj let nazaj, ko se je začela ta projekt prejšnja garnitura županov Starmana, Prevca, Draxlerja, gospoda Bogataja in prepričan sem, no, da je bila v letu 2005 ta odločitev tudi ta prava. Že takrat se je zavedalo, danes pa še toliko bolj, koliko je pomembna smer urejanja vodotokov, ker vemo, vodotoki so, lahko rečem, da kar srce doline. In predvsem čisti vodotoki so tisti, na katere lahko v vseh dolinah, v vseh občinah tudi največ računamo, pa naj se gre za razvoj turizma ali pa takrat, ko želimo naše lepe kraje pokazati naključnim ali pa tudi slučajnim obiskovalcem. V tem delu sem prepričan, da smo na občini Gorenja vas - Poljane v zadnjih letih naredili zelo veliko, še več imamo pa namen seveda tudi narediti. Zadnje nekaj mesecev, no, lahko rečem, da sem zelo zadovoljen, imamo kar nekaj odmevnih stvari. Prejšnji petek smo tukaj sedeli župani Primorske, Gorenjske, razvojna sveta Gorenjske in Primorske,
ker smo nekako ugotavljali, kje ne bi bil potek četrte razvojne osi. Potem ta ponedeljek smo imeli eden zaključnih sestankov o gradnji gorenjevaške obvoznice, ki se bo začela naslednje leto. Potem smo znani po vseh takšnih in drugačnih dohodkih okrog smučarsko-turističnega centra. Imeli smo dva tedna nazaj obisk ministra Bogoviča na temo rubnika Živelski vrh, nekaj mest nazaj smo podpisali pogodbo za ogradne ceste skozi Lučne. No, to so, lahko rečem, zelo pomembne stvari. To, kar se pa bo odvilo danes, pa mislim, da je ena največjih stvari. Sigurno največja stvar, kar se tiče gradnje in kar se tiče tega dela urejanja poječa Sore in pa predvsem dolinskega očiščenja naše doline. Zdaj, jaz tehničnih karakteristik ne bi govoril, ker imate vsi na razpolago te podatke, no, ker tehnični podatki so jasni. Veliko lažji bi jaz odgovoril na tešno vprašanje skupaj z mojima sodelovcema, gospod Kristino Kušic in pa z Bernardom Strelom, pa bi z moje strani pozdravljen kar toliko. Hvala lepa. Zdaj podajam besedo direktorju izraelskih in britanskih medij, torej gospodu Vodovi Čerčenku, da nam mogoče postavi njihovo vlogo in izvedbe tih projektov. Ja, hvala lepa. Lep pozdrav tudi v mojem imenu. Jaz bi se najprej lepo zahvalil vsem, ki so sodelovali v postopku tega javnega naročanja in izbrali naše podjetje za izvajalca del. Kaj se tiče referenc in dejavnosti našega podjetja, moram povedati, da smo mi specializirani na področju nizkih gradenj, na področju posebej, na področju kanalizacije in čistilnih naprav. Prav tako pa smo tudi v preteklosti veliko sodelovali na področju in izgradili kar nekaj objektov s področja oskrbe pitne vode. Zdaj, kot ste že omenili, oziroma je tudi župan rekel, da so ti podatki dostopni, mogoče samo na kratko, v tem projektu gre za gradnjo kanalizacijskih sistemov primarnega tribija Gorenje vas in sekundarnega, ter seveda oskrba s pitno vodo, vodovodni sistem in podsistem. Tako da, kar se tiče z našega stališča, vam zagotavljam, da smo sposobni do izvesti vsa dela na pogodbeno določenih rokih in kvaliteti. To je zaenkrat. Hvala. Ok, hvala lepa. Zdaj pa najavljam osrednji del današnjega dogodka in sicer podpis pogodbe med občino Gorenja vas - Poljane in izbranim izvajalcem, torej za projekte. Odvajanje in čiščenje odpadnih voda v poreču Sore, projekt občine Gorenja vas - Poljane, izgradnja primarnega kanalizacijskega sistema Trebija - Gorenja vas - Čirnik v pripadajočih črpališčih komunalnih odpadnih voda, projekt izgradnje sekundarne kanalizacije Trebija - Gorenja vas in projekt oskrbe s pitno vodo v poreču Sore, ki je skupni projekt občine Škofja Loka in Gorenja vas - Poljane. Zavleko, smo še vedno v teh okvirih terminskih planih,
s katerim nameravamo izvesti, seveda računamo, da bodo pač projekti končani spomladi, ker pa bomo potem tudi fizično začeli z izvajanjem. Še kakšno vprašanje? Kot se občina zadružila, tako še imamo. Bomo videli zdaj, glih zaključujemo celotni proračun. Ne želim dati točnih podatkov, vendar bo pa bistveno manj, ker je bilo v predlogu za prvo branje. Da bomo prebrali. Bistveno manj. Smo dobro še take stvari, da se je zadolževanje z njih. Bom pa točne podatke dal, mogoče že. Kaj prepozna. Bistveno me je zadolževanje. Točne podatke. Prav kot organizacija zelena, se začnejo višji područki, skupaj načrtujemo z naslednji podvijek odbora potavljen in mi obljubimo 10 područnih 888 podvijalcev. Oziroma populacijskih enot, torej mi te imamo kot 858 podvijalcev. Vse na nov. Vse na nov. Se pravi, mi imamo zgrajeno kanalizacijo, to so vprašanje, ne? In tista, ki del dnine od korenja si do hrubije, je še komunalno nekrivno in zjavno kanalizacijo, da bo tudi formulano ukrema in sicer za območje dela hrubije, kjer so skupno vodne zajetja na hrubiji za obe občine do konca leta 2015, za staro območje, za staro območje hrubije, kotarjenih odbora pa do konca leta 2017. Vse skupaj do konca leta 2017. Tako. Lahko še povedi, koliko je komunalni priključek? Se v skladu z državno metodologijo za izračun oblikuje na osnovi znanja končne investicijske vrednosti. Dokazno bomo tekom naslednjega leta bomo se postopki izvedli, tako da se te priračune naredilo, ne pričakujemo pa bistvo in spremembo obstoječega. Naši sogovorniki so vam pa tudi na voljo za individualne izjave. Hvala. Hvala.